Danes dopoldan je na trgu svetega Petra potekala februarska sobotna audienca jubilejnega leta. Papež Frančišek je med katehezo razmišljal o temi prizadevanja ter povabil, da bi mogli v Jezusu, živem izrazu očetovega usmiljenja, prepoznavati Božje prizadevanje za nas. Jubilej usmiljenja je prava priložnost, da vstopimo v globino znotraj skrivnosti Božje dobrote in ljubezni. V tem postnem času nas Cerkev vabi, da bi vedno bolj spoznavali Gospoda Jezusa, da bi dosledno živeli vero z načinom življenja, ki izraža očetovo usmiljenje. Poklicani smo, da bi si prizadevali, da bi tistim, ki jih srečamo, podarili konkretno znamenje Božje bližine. Moje življenje, moja drža, moj način mora biti prav konkretno znamenje dejstva, da nam je Bog blizu. In tako se odprejo vrata usmiljenja. Danes bi z vami želel na kratko premišljevati o temi prizadevanja. Kaj je prizadevanje? Kaj pomeni prizadevati si? Kadar si za nekaj prizadevam, pomeni, da prevzamem odgovornost, nalogo do nekoga. Pomeni tudi način, držo zvestobe in predanosti, posebne pozornosti, s katero nadaljujem to nalogo. Vsak dan smo poklicani, da si prizadevamo za stvari, ki jih delamo. V molitvi, pri delu, pri študiju, pa tudi pri športu in v dejavnostih v prostem času. Prizadevati si skratka pomeni vložiti svojo dobro voljo in svoje moči za to, da bi izboljšali življenje. In tudi Bog si je prizadeval za nas. Njegovo prvo prizadevanje je bilo stvarjenje sveta. In kljub našim poskusom, da bi ga uničili, in teh je veliko, si On prizadeva, da bi ga ohranil živega. Vendar pa je bilo njegovo največje prizadevanje to, da nam je podaril Jezusa.